Kle je proga, a ne? Ja, kle je bila proga, mislim proga še zmeraj. Sam glih ne dela več. No, kle je bil zgledaj na reč, da se je to zavrtel. Pa je šla pa proga naprej noter. Zdaj kam not, bomo pa videli. Kače pravijo, da jih ni, tle. Evo, original je na varovalke, pa šalterji. Progaj po tleh naprej. Tle so bile pa žurke, hude, in to pa takoj pa je našla, če verjameš. Takole proti shodu. Klej en hodnik, klej en drug hodnik. Klej še en hodnik. Klej pa je ena soba. Kaj kaš? Ja, ja, to pa živi, kje pa si videla, kaj? Skače. Ojo, se je res legal. Ho, ho, ho. Opet, skoč pa rjatoček, daj. Ja, sej, zdaj me je pa naskočil, evo ga. Ja, pa klej tudi, sej kar skače, jo. Hu. Ja, seveda, ne. To je, to so, kaj so in kaj so to kobilice? Zgledajo, kaj ni črički, murenčki, s prodolgem nogem. Evo ga, čaki malo. To je plošča. Ja. To ne zna biti celijete stvari, nekaj. Imaš šolterje. Ja, evo. A ja, lej, kašna dvoranca. Lej, kar gumazijo. Lej, kako uidejo za jih, je pa strah. Sej ni to, nič ne stropel, ne bišno. Ja. Lej, kako jih, ne, ampak drgat so grozni, ne? Ja. Tili pajkci. Pa, ja, kle so spet imeli en križišče, krožišče, naprej, kle je še ena soba. A ne? Ja. Ja.
Ufa. Kva to? Kis ga najdu? Alita ne. Ja, itak. Ja. Dražemo zdaj lahko kle naravnost. Kle se tudi pride isto. Odmiva. Ja. Oh, fuck. Smo eno hod bolj. Ja. Ampak... V bistvu, tega ni vse skupno. Nekaj sploh ne vidiš, že te ja. Na to hod. Ja, se tudi onga bolj.